Glej zvezde, kak bleščijo, ki za gor se dvigajo, o ljubezni govorijo, radostne si migajo. O, ta čas so res bleščele, njih prijazni svit je preč, ko ta čas tako vesele, nikdar mi ne bodo več. Mrzle zdalje mi brlijo, brez občutka migajo, zvezde nič ne govorijo, zvezde nič ne čutijo.